Fiško, živijo. Sem v bunkerju na neznani lokaciji. Drugo sporočilo za tebe. Pripravljajo čipiranje ljudi. To je prevzem funkcij možganov in totalna kontrola človeka vseh bioloških funkcij v telesu. Tudi možganskih. In prav za to gre. To je kraj duše. Dor vzame čip, je mrtev. In vsakega lahko uporabijo kot Manchurian kandidat za morilca drugih oseb. In ljudje, ki se ne bodo obnašali po navodilih satanistov Združenih narodov Rothschilda, ga bodo nadaljavo ubili in izklopili. To je povedal Aaron Russo. Maš na YouTubeu od Aarona Russa, si poglej. Matej Lesjak ne pogleda, ki se spozna na TV. Torej, sem ti povedal 2017, da moramo, mi smo ta vojska, ki bomo preprečili čipiranje v celi Sloveniji. To moš ti spraviti v javnost. Zdravilo za koronavirus je pa MMS kapljice. V reviji Misterij so objavljene knjige. 500 izvodov je bilo. Mislim, da je bilo 2015 ali 2017 izdana ta knjiga. Jaz jo imam pri sebi. Da ne bojo ljudje nasedali, ker bojo zdaj obvezno cepljenje in čipiranje uvedli. To moš narediti takoj v javnost. Konec sporočila. Oče, najvišji, veliki duh, Vakantanka, te je blagoslovil s kranjskim orlom, z nebi se panterja. Oj.